Permakulturni vrt, vrtnarjenje z glavo, za zdravo zabavo, ponuja rešitev. Knjiga je namenjena ljudem, ki bi radi pridelali hrano na domačem vrtu in bi bili v stiku z naravo, nimajo pa dovolj časa za vrtnarjenje, ne bi radi, da bi bilo vrtnarjenje njihova druga služba, ne bi radi vrtnarili s pomočjo uporabe fitofarmacevtskih sredstev, pa mogoče so tudi celo začetniki na področju gojenja zelenjave. Knjiga na zelo preprost in zelo berljiv način pripoveduje, kaj je smisel permakulturnega vrtnarjenja. Če pogledamo v naravo, je dokler ni človek posegel v naravo, so bile tam stvari v ravnovesju in na ta način želimo tudi vrtnariti po permakulturnem principu. Avtorica Bojca Januš ima tudi sama svoj permakulturni vrt, zato iz lastnih izkušenj pripoveduje in daje nasvete o takšnemu načinu vrtnarjenja. Bistvo tega vrtnarjenja je ohranitev rodovitne prsti, privabljanje koristnih živali na naš vrt, zastiranje in na ta način, na preprost način in brez kakršnegakoli truda lahko ustvarimo svoj naravni kotiček. Knjiga Permakulturni vrt nas seznani, koliko škode smo že naredili zemlji, kako lahko to škodo vsaj na domačem vrtu popravimo, nas uči logično razmišljati in nas seznani z drobnimi ukanami in zdravimi načini pridelave, ki so jih uporabljali že naši predniki.